Danes je Gregorjevo, ko bi se ne v tiški želji, in bi ne bil po gregorijanskem koledarju prvi pomladni dan. V bistvu je, in mi ga bomo priklicali, ko smo se zmenili, drugošolci, ne vem, kateri vsaj ste naredili čudovite ladice, poimenovali smo jih kako? To so Gregorčki ali pa bojo to Velenice in v pozdrav pomladi jih bomo spustili po vašem čudovitem programu po naši baki in poklicali po naše mesto pomlad. To bo mogoče postalo potem tradicionalno in vaša šola je med prvimi, ki bo priklicala danes v mesto pomlad. Ne že pride, da ne bo neha deževati, a je prav tako, da pa bo res prišla, bomo pribrali svoje rime, ki ste jih napisali v ladice in zapeli kakšno pomladno pesem. Med tem časom bo prišla tudi petka pomlad, Marička zelenega vrtička in skupaj bomo odnesli ladice k baki in jih čez pol ure spustili v Jadransko morje, recimo. Tam, kjer je pač pomlad doma, da čim prej pride. Zdaj bi pa prisluhnili pomladnim besedam, mislim, pesmim, ki ste jih izbrali, pa zakukajmo. Gregorjevo je v naših krajih ljudski praznik pomladi, četudi je že 4 stoletja minilo od tedaj, ko je papež Gregor za 10 dni premaknil koledar. Tako so bile popravljene napake, ki so se v stoletjih nabrali, ker stari koledar ni bil dovolj točno izračunan. Trmasto slovensko ljudstvo pa se je mimo papežev, kraljev, cesarjev in koledarjev držalo svojih praznikov in še danes se pri nas ptički ženijo. Na Gregorjevo 12. marca na prvi pomladni dan po starem koledarju. Na predvečer tega praznika še danes puščajo po nekaterih potokih in rekah Gregorčke, majhni splavi z hišicami, v katerih gorijo svečke, kot simbol, da so se dnevi začeli daljšati. Spet se v našem vrtu češnja preoblači, z dežjem se umiva, z vetrom vse krtači, a pomladi takšno, da je pokrila šiva, da je prav zaresna hčerka nevošljiva. Kdo je, se sprašuje, dal je tole krilo, kje so zanj kupili, takšno lepo svilo? Ali se je sama naučila tkati, ali pa ne mar, so doma bogati. Gledaj mi druje, vem, znat je mama, tudi moja včasih zame šiva sama. Ampak kdo je očka? Očka na vsimini, nad gorami sonce, žvenke ta stekini. Prišla bo pomlad, čakal bi jo rad, zdrav bi zdrav vesel, gledaj pesmi pel, to me veseli, krava zeleni, drobna ličica prašter goli, to me veseli, krava zeleni,
Kje je zvonček? Tam na mahu, ziblje se in spava. Kje je vijolica, sestrica, razkrita grmo diha v strahu. Kje je trobentica, na njo deček poigrava. Kje je dete, žarki zlati, z njim igrajo se na trati. Skupaj skočimo v pomlad, po reki Paki bomo spustili velinice, v katerih so naše pesmi o pomladi. Ustvarjali smo jih veliki in mali, pridružil pa se nam je tudi pesnik Ivo Sprotnik. Tudi župan je izdelal svojo velinico, prisluhnite našim pomladnim mislim. Bravo, bravo. Jaz sem že veliko mislil včeraj stižal, ko smo zlagali Ladice velinice, ampak zdaj je med nami Petka Pomlad, Marička zelenega vrtička, a ona je prišla zdaj direkt iz dežele Pomlad in njej povejte svoje misli in če so misli prave, če so tople, če so zvončkaste, potem bo Pomlad res prišla. In predajam mikrofon Tetki Pomladi, evo kakšne škorne ima prav pomladne. Dudovo drevo. Pozdravljeni vsi pomladni otroci, vsi pomladni dečki, vse pomladne deklice. Jaz sem Marička zelenega vrtička. Jaz sem pravzaprav ušla iz knjige Ivota Stropnika, ampak on ne ve, on misli, da sem jaz teta Pomlad, saj malo sem ga nahecala, da sem Marička zelenega vrtička, ampak jaz sem prav zares ušla iz njegove knjige in sem zelo vesela, da sem danes tukaj med vami in poslušam tele pomladne misli. Komaj že čakam, da slišim še ostale misli, ki ste jih pripravili in bodo te misli potem odplavale tamle po Paki in se zasadile nekam, kjer bodo zrasle vse tiste vaše sanje, ki jih radi sanjate. Zdaj pa, jaz kar predajam mikrofon naprej, Alena. Sonček zlati sije na zemljo, naj nam hitro bo toplo. Bunde kape šali, naj hitro v omaro se skrijejo. Zvončki cvetijo kot majhne bombončke, zraven pa žafran in še tulipan. Pridi končno že pomlad, zunaj bi igral se rad. Sonček sneg nam v svojej, naše travnike pogrej. Odprimo se pomladnem dnevu, končeš cvet, naj v toplem rosnem jutru doče bet iz nas posrče sladki med. Prišla bo pomlad, jaz sem še vedno mlad in čez nekaj dni starejši bom za leto dni. Pomladi vsi se veselimo, ko vsa narava oživi, gozdovi nam ozelenijo in sadni drevje zacveti. Prišla je pomlad, zvončki že cvetijo, trobentice rumenijo, ptičke žvrgolijo, lijo prebudijo. Juhu, pomlad je tu,
Trobentice rastejo, zvončki žužgolijo. Juhu, pomlad je tu. Pomlad, pomlad, prišla je pomlad, pomlad, zvončki pokukajo iz svojih teran, to me veseli, travce pa zeleni. Pomlad, pomlad, ah, kaj pomlad. Meni se na vrt mudi, tam me zelenjava čaka, krompir se sam ne posadi. Pomlad, pomlad, lepa pomlad, rožice cvetijo, drevesa zelenijo, ptičke pojo, pesmico lepo čebelice, se pomladi veselijo, iz cveta na cvet letijo, da nam med naredi. Zlato sonce iza oblaka prismuka na travnik, polno rožici zemlje pokuka. Prišla bom pomlad, vsako glas imajo rad. Ptički žibojo in sonce kličejo. Naravi se nekaj dogaja, od zunaj na travniku sneg se taje, iz luknje pokuka črvek zaspani, pomlad je že tukaj, lepa kot lani. Ptički žurgolijo, rožice cvetijo, vsi se lepega dne veselijo. Ko pride pomlad, se prebujajo ptice. Vsako jutro nam zapojejo pomladne novice. Na travniku že vidim zvonček, na njej priletel metod citronček. Sonce sije, gozd umije, gozd je zelen in cvet razcveten. Prišla je pomlad in priložnost, da povem ti, da imam te rad. Rožice cvetijo, pomladi se smejijo. Zame je pomlad pravi zaklad, v gozdu se prebuja divjad, na drevesih obrodi roza. Prišla je pomlad, s seboj prinesla je zaklad. Sonce je trobentice, zvončke šaprane, ptice in otroke dečenice. Rože dišijo, ptice švrgolije, vsi gledamo nebo, ki modro je lepo. Kadar se sneg topi, se vsaka duša veseli, vsaka roža že cveti, vsaka ptica še goli. Prišla je pomlad, mami dal sem zvonček in od nje dobil bombonček. Spomladi žvrgolijo ptice, škrjanci, kosi in sunice. Ena ptička priletela, ena drobna ptičica, in je prav lepo zapela, ena drobna ptičica. O pomladi je zapela, od njezo slikala, od travca zelenela, zelenela lipica. Od travca zelenela, zelenela lipica. Ena, dva, kuku, pomlad je zdaj že tu. Kaj boš rekla, pomladanka, so lepe misli? Izpremeš, to so vse zapisane v ladicah, kakšnih 200 so jih zagotovo naredili in zdaj le, a gremo pritisati pomlad? Gremo?
Teresi in mlajši pogrebimo ladjice in jih v spremstvo ene Maričke odnesimo, čudno se reče, na nabrežje, ne? Ampak je prav, pa je breg Pake, tem bova z Maričko jih prijemala, da nam to odplava po Paki, izmed vas samo ladjice mora idemo, vi ostanete v šoli, in potem vas bojo učiteljice formati prišli. Thank you.